To jutro se družimo z Patricijo Pangeršič. Dobro jutro. Intervju time. Joj. Ampak jaz nimam, znate, čisto nobenega vprašanja, jih pa imajo za to punce, ki jih treniraš. Ok, prvo vprašanje ima Nika Krmec. Hej, Patricija. Ali bi raje imela do konca življenja brezplačne avionske karte first class? Ali bi raje do konca življenja jedla za ston v restauracijah? Čist simpel vprašanje. Do konca življenja bi raje jedla za ston v restauracijah. In ne servus. Patricija Pangeršič, če bi bila super junakinja in bi v rokah mogla imeti en mučilni pripomoček, s katerim bi mučila svoje klijente na treningih, kateri od treh naštetih bi to bil? Pendrek, kosmat teniški lopar ali pa bič iz pekočih feferonov. Choose wise. Imela bi rajš bič, ampak... No in teli pekoči feferoni mi nekak ne potegnejo, tako da bom kar zbrala pendrek. In še zadnje, tretje vprašanje je od Gaje Prestar. Živjo Patricija, jaz sem za tebe eno vprašanje in na njega moraš ful iskreno odgovoriti. Če bi lahko izbirala med mano, Niko Krmec in pa Ines Erbus, katera ti je najljubša za trenirati? Pač ne moram zbrati med temi tremi, jaz sem vse to krada, kako ne izberam med... s takimi lušnimi tremi puncami. Ampak si pa predstavljam, da kakšna kazen na naslednjem treningu bo pa za vse tri, a ne? Uf, siguran. Siguran bom tisto palco uporabila, kaj Ines. Kaj jo Ines že dobro pozna. Hit Radio. Antena. Novi hiti. Hodi hiti.